Priprave na peko odojka so se pričele že znatno pred našim prihodom. Krušna peč je bila dobro zakurjena in ostala je le še žerjavica. Vročo peč je bilo potrebno le še očistiti. Vsa žerjavica je bila odstranjena in pričele so se končno priprave. 15-kilogramski odojek iz okolice Šentvida pri Stični je bil tokrat namenjen za gostijo. Notranji del je bil skrbno očiščen vseh krvnih delcev in odveščnega maščevja. Meso smo tudi solili. Na dno pekača smo položili tri deščice, katere bodo meso držale od tal in na tak način preprečevale, da se meso ne bo preveč napilo masti. Zunanja stran se je tanko premazala z oljem in solila. Olje smo dodali, da se je sol lepša sprijela s kožo. Da meso lažje prenese hiter prehod v vročo peč, je gospodar Gregor dodal veliko pločevinko piva. Sledilo je le še utiranje soli v kožo in zapiranje odojka najprej s peki papirjem, na vrhu pa z aluminijasto folijo. Peki papir kot prva plast preprečuje, da bi se alufolija sprijela s kožo. Tako pripravljen se bo odojek prve dve uri bolj kuhal kot pekel. Pekač zaprt s folijo in pivo preprečujeta, da bi se meso pri 350 stopinjah Celzija lahko zažgalo. Aluminijasto folijo dobro pritisnemo k robu pekača in odojek je pripravljen za prve dve uri peke, odnosno kuhanja. Termometer je ob vhodu v peč kazal 350 stopinj Celzija. Gospodar in glavni kuhar Gregor pa si je ob odmoru lahko privoščil okrepčilo. Po dobrih dveh urah smo pekač vzeli iz peči. Odstranili smo alufolijo in peki papir in pred nami je bil napol kuhan odojek. Koža je bila popolnoma mehka, tako da se je dalo rezati z navadnim jedilnim nožem. Rezanje kože je potrebno iz dveh razlogov. Na tak način se lažje stopi podkožna maščoba in na koncu se zapečena koža lažje loči od mesa. Tik pred tem, ko vrnemo pekač nazaj v peč, odojka še enkrat prelijemo z lastnim sokom in ga za dobro uro prepustimo zaključni peki. Če v tem času opazimo, da je temperatura v peči preveč padla, lahko peko za kratek čas prekinemo in na kratko ponovno podkurimo. Odojek se vrača nazaj v peč brez vseh folij. Sedaj pričakujemo, da ga bo prijela vročina in hrustljavo zapekla kožo. In pričakovanja so obrodilo sadove. Sedaj je koža lepe, svetlorjave zapečene barve. Zdi se, da je na trenutek vrhnji del rahlo naguban, kot da so popokali majhni mehurčki. Obeta se nam pojedina, ki bo ponovno na prestol postavila kralja živali. Za svojo mojstrovino pa je bil nagrajen tudi mojster Gregor, ki je več kot 3 ure in pol trajajoči peki imel ves čas vse niti v svojih rokah. Jedcev ni bilo veliko, a so vsi pospravili bistveno več, kot bi smeli.